Pranje perila je včasih bilo naloženo zgolj gospodinjam in mamam. Ta magična pot od koša za umazano perilo do omare se marsikomu zdi kar tak, samoumevna banda. No, danes, zahvaljujoč enakopravnosti, peremo vsi, brez pardona. Očetje, mame, otroci, fantje, punce, tete, detki, strici, odvetniki, župniki, psi. No, psi ravno ne. Pranje perila ni noben bav. Pomembno je samo, da znamo perilo ločiti glede na vrsto tkanine, ki jo peremo, in da dobro poznamo pralni stroj, ki pere v naših gospodinjstvih. Tale video naj vam bo ena zlata šola, kako pravilno oprati perilo in predvsem kako obvladati vaš pralni stroj. Če gremo čisto nazaj v 60-ta, ko so se pri nas pojavili prvi avtomatski pralni stroji, tisti res luksuzni so uporabljali kasete. Gospodinja je enostavno na kaseto pogledala, aha, no danes bom pa prala belo perilo pred pranjem, kaseto je vstavila v stroj, zaupala je kaseti in stroj je avtomatsko opral od začetka do konca. No, najbolj priljubljeni prvi pralni stroj na našem domačem tržišču so bile te fabulous Jugoslovenke, ki uporabljajo analogni tip, torej mehanski tip in vsebujejo programator. Ta zvok. Ta programator se lahko vrti samo v eno smer, vkolikor ga je kdo kdaj narobe obrnil, je noter pokvaro te mini getribice, ki so v samem programatorju. Ti stroji so v bistvu bili tako, da je gospodinja mogla vedno prebrati črko ali številko, kaj je gor pisal, torej določena številka je bila določen program. Seveda so zraven bile še dodatne funkcije. No, potem nekje v 80-ih pa so k nam prišli tudi že hibridi. To pomeni, da so imeli neko mini elektroniko noter, ki je v bistvu nadzirala sam pogon oziroma motor. Še vedno je v njih bil programator, tako je tu pri teh starih, torej ne hrsk, vendar. Zraven zaradi tega, ker se je tolikrat zgodilo, uporabnik narobe obrnil programator, so naredili, da so se že začeli dogajati programatorji, katere smo mi nastavili, in jih je potem bilo potrebno ob koncu programa dati na končno pozicijo oziroma na nulo. Isto je pri teh. Tukaj se je samo nastavil program in potem je stroj sam šel naprej in sam prestavljal program, torej mi nismo mogli iti ne levo, ne desno, dokler program ni bil zaključen. No, potem nekje v 90-ih pa so k nam prišli stroji. Ta je še vedno mehanski tip stroja, sicer ima torej varnostno za tole sklopko, da ne moramo mi programatorja narobe zavrteti, torej da se lahko vrti samo in izključno v smeri urnega kazalca. Takšni stroji so bili tudi sila popularni ravno zaradi tega, ker so uporabniku omogočili, da je recimo lahko nastavil zelo dolgi program in zraven dal zelo nizko temperaturo. Ravno zaradi tega, ker ima ekstra nastavitev programov, temperature, obratov in dodatnih funkcij. No, potem pa so seveda k nam prišli ti nobel elektronski pralni stroji, ki uporabniku povedo, koliko časa bo prav, s kolikimi obrati bo užemal, kdaj bo začel prati, koliko litrov vode bo porabil, kakšne funkcije mu je uporabnik naštel, ukazal. In tudi pri teh strojih je tako, da se programator ne vrti kot pri tistih starih, vsakič je treba ta selektor nastaviti na željen program in ko na stroju piše konec programa, se potem stroj da na nulo in na tak način se ga tudi ugasne. Ko izbiramo program na pralnem stroju, je tukaj eno zlato pravilo. Tudi če je prbajt, kak star pralni stroj, ki ima še črke oziroma številke, je vedno tako, da nekje od 1 ali od črke A do prvega stopa ali potem tukaj prvi resor, nekje od 95 do 40, so programi za bombaž. Kako se stroj obnaša na programih za bombaž? To pomeni, nastavitev temperature je možna od 0 do 95, odvisno od stroja. Pri samem pranju bo nivo vode nižji, mencanje, žuljenje med samim pralnim ciklom bo zelo intenzivno, intervali med namakanjem in pranjem bo torej pranje zelo dolgo, med izpiranjem bo stroj večkrat spravil perilo in ga vsakič vmes zelo energično užel, ker kaj? Bombaž pije veliko vode in zato je potrebno, da stroju vsakič dobro vodo, da vsakič dobro užame, preden preteče v stroj sveža voda. Pri programih za bombaž načeloma je tako, da so možne čisto vse funkcije, ekstra dodatne funkcije, ki jih stroj ponuja. Recimo polovični program.
To je ena taka znana stvar. To pomeni, kadar je taka tipka, taka funkcija vklopljena, bo stroj vzel manj vode pri pranju in pri izpiranju, kar je super za pranje manjših količin perila in da zraven smo vseeno varčni z vodo in tudi z elektriko. Pomembno je, da kadar uporabljamo polovično pranje stroja, ne napolnimo več kot do polovice bobna samim perilom. Potem je tukaj tudi recimo tipka hitro, ki jo poznamo v večini modelov imajo tipko za skrajšanje programa pranja. Kaj ta tipka naredi? Ko se to vključi, takoj ko bo temperatura dosežena, bo šel stroj takoj na izpiranje. Ukolikor ta tipka ni vključena, bo stroj, ko bo temperatura dosežena, še nekaj časa žulil. Tudi izpiranja bodo krajša, ne bo intervalnih ožemanj, ampak bo stroj šel v bistvu tako ti starinski stroj, koratrak čez cel program in zato je lahko program tudi do 1 ure krajši. Od ostalih funkcij, ja, lahko ugasnemo centrifugo, lahko mu zvišamo nivo vode, lahko mu dodamo dodatno izpiranje, če peremo kakšne debele brisače ali kaj podobnega. Pomembno je, da vemo, na programih za bombaž bo pralni stroj vedno zelo energično žulil, izpiral in centrifugiral. Nastavitev temperature je možna od 0 do 95. Programi za pranje mešanega perila oziroma program sintetike. Tega najdemo na starih strojih, torej če je bilo ne vem, od 1 do 8 so bili programi za bombaž, je potem številka 9 sintetika. Pri programih za sintetiko je vedno tako, da je maksimalna nastavitev temperature 60 stopinj. Ker če mi sintetiko peremo na višjih temperaturah, bo porumenela, elastan bo preparel, skratka perilo bomo lahko vrgli v stran. Pri programih za sintetiko velja, da so krajši od programov za bombaž, nekoliko manj mencajo pri pranju, izpirajo v višji količini vode, tudi vmes ne delajo nekih blazno energičnih ožemanj in tudi na koncu na kratko ožamejo in perilo zrahljajo. Zato so taki programi primerni za te v bistvu novodobne cote, da tako rečem, zaradi tega, ker jih še vseeno dobro požulijo, v redu sperejo in ne preveč ožamejo in ko bomo mi dali tako perilo v sušilca, ne bo preveč zmučkano. Kot sem rekel, programi za sintetiko od 0 do 60 stopinj in nekje 3/4 funkcij, ki jih stroj ponuja, jih lahko vklopimo na programu za sintetiko. Tu, če kako brisačo zraven vržemo ali kaj takega, je vseeno tak program primeren. Potem so tukaj programi za občutljivo perilo. Ti so namenjeni res za pranje volne, svile, nežnih tkanin, tudi kakih copat in podobno. Pri teh programih, kak se stroj obnaša, že pri pranju vzame višjo količino vode. Sam pralni cikl ima zelo nežno mencanje, to pomeni, da ne bo zelo žulil in nas ne rabi skrbeti za kakšne čipke, luske in podobno. Naredil bom manj izpiran, recimo pri bombažu je nekje do 5 izpiran, pri občutljivem perilu stroj naredi nekje 3 izpiranja v višjem nivoju vode, brez vmesne centrifuge in je zato tudi super, ko imamo kako novo oblačilo, da nam ga že na začetku res preveč ne uniči. Pri programih za občutljivo perilo same funkcije niso možne, redko katera se lahko vklopi, lahko se vklopi, ne vem, da ostane perilo v vodi zadnji in se potem se uporabnik odloči, a ga bo bodisi samo izčrpal vodo ali bo tudi pustil, da stroj nežno perilo užame. Lahko se tudi totalno ugasne centrifuga, skratka, zelo malo nastavitev je, nekih ostalih polovičnih opcij ali česa podobnega pri občutljivih programih ni možno, ker že tako ali tako morajo biti tako skonstruirani, da potem perilo ne trpi. No, potem pa se je začela era hitrih programov. To je danes vedno bolj popularno. 16 minut, 22 minut, 32, 44, 56, skratka, to, kar je včasih pralni stroj imel tipko polovični program, so danes na novejših strojih hitri programi. Na srce vam polagam, kaj jaz vidim, kaj se dela. Polne pralne stroje, popolnoma napolnjene, se daje na hitri program. Hitri program ima dosti manj izpiran kot normalen program, tudi nima toliko časa, da bi lahko kvalitetno vodo zagrel in kvalitetno požulil, zato vedno rečem, hitri program je primeren za preznojena oblačila, za zelo malo mazana oblačila, takrat se mora dati polovična doza praška, kot se jo ponavadi deva. In tudi, kar se tiče hitrih programov, je, da so namenjeni samo nekje polovični količini perila. Basta. Tukaj so pa potem tudi še osnovni programi oziroma ekstra ločeni programi, kot so centrifugiranje, črpanje,
Mehčanje in izpiranje, vse to vam v bistvu že beseda pove. Če damo mi samo na izpiranje, bo stroj naredil samo sekcijo izpiranja in na koncu užel. Če damo na mehčanje, bo samo vzel eno vodo in na koncu užel, da lahko mi manualno noter dodamo aditive, kot so mehčavci, štirke in podobno. Potem imamo črpanje, stroj bo vodo samo izčrpal, brez da bi karkoli vrtel boben. In pa samo centrifugiranje, to kar centrifugiranje pomeni. No, to je bila zdaj teorija. Se vem, veliko jo je, ampak tako pač je pri pralnih strojih. Res so zelo napredne mašine in zato je potrebno veliko znanja. Zdaj gremo pa bolj na prakso in kako pravilno prati različne vrste tkanin. Če gremo na začetek, torej tisti prvi programi, ali je to bodisi A, ali je bodisi številka 1, ali je to prvi program, to je bombaž. Če gremo k tismo, ta glavnemu, ki so se včasih in tudi še danes prav gospodinje hvalile, bolj bele servete, bolj bele brisače, ko so imele, za boljše gospodinje so veljale. Če gremo k pranju belega perila, kadar peremo servete, obvezno uporabimo predpranje, zaradi tega, ker ko serveto mi vse po kuhinji brišemo, je masno in tako. In če damo mi to kar direkt na glavno pranje, bo nam perilo zapralo in bo sivkasto, bo rumenkasto in tega nočemo. Uporabimo lahko tudi lističe za lovljenje barve, ki so ful popularni v trgovinah. Pomembno je tudi, če peremo servete, brisače, skratka te zadeve, da takrat ne uporabljamo mehčavca, ker če damo mi mehčavc in to pride v serveto ali še huje v mikrokrpo, ta ne bo pivnala in sama funkcija servete ali mikrokrpe pač je ne bo, ne? To je to. Takrat, kadar peremo belo perilo, na srce vam polagam, uporabljamo prašek v prahu. Ta ima več belilnih encimov kot recimo tekoči prašek in bo zato perilo res lepo belo. Okolikor smo bolj taki po domač aklešni oziroma pedantni, če se nam gravža skupaj prati naše bele spodnice, bele brisače in na to zraven servete, lahko date servete prvo ekstra na nek kratek program, potem dodate ostalo belo perilo, nastavite na 95 stopinj, dolgi program. Priporočljivo je, če uporabljate predpranje, dejte zraven višji nivo vode, dodatno izpiranje, ker torej stroj dvakrat vzame prašek in je zato pomembno, da se perilo dobro izpere. Seveda se lahko da še enkrat na izpiranje, ampak zakaj bi dvakrat hodili strojo, če v bistvu lahko pridemo enkrat. To je to. Pomembno je, da to velja samo za bombaž. Za belo sintetiko vam pokažem nekoliko kasneje. To je to, kar se tiče belega perila. Pisano perilo. Pri pisanem perilu je tako, tukaj spadajo pisane brisače, pisana pregrinjala, potem barve, te lažje barve bombažne, pa posteljnina in če gremo ravno k posteljnini, pomembno je, da zapremo popolnoma vse zadrge in gumbe, ker pralni stroj gre levo, desno in ko se recimo perilo napolne takle v kepu tukaj noter, pri novejših strojih vam ne bo naredil centrifuge, ker bo vsakič zaznal, da perilo ni enakomerno razporejeno, no pa ta starem stroju ga bomo več vrgli ven s kopalnice. Zato, to je to, pri takem perilu uporabljamo program 60, če je posteljnina in je samo preznojeno, se lahko uporabi hitro pranje, ker je pomembno samo, da se teh 60 stopinj doseže, da pršice in podobne zadeve pač pocrkajo in potem je pomembno, da se dobro spere. Če imamo kako bombažno posteljnino, kako malo starejšo starinsko posteljnino, vklopimo tudi funkcijo manj likanja, to pomeni, da bo stroj za nekje 300 do 400 obratov znižal centrifugo in naredil več intervalov rahljanja in ožemanja pri končni centrifugi, kar bo v bistvu ful izboljšal samo kvaliteto oprane posteljnine. To lahko peremo z praškom, torej v prahu ali pa s tekočim pralnim sredstvom. To je čisto spet stvar okusa. Naj še pripomnim, če peremo kakšne otroške stvari ali pa če imate alergijo, super je, da izberete dodatni nivo vode in tudi kako dodatno izpiranje ne boli. Kaj je naprej? Temno perilo, tega imamo največ. Pri temnem perilu je tako. Seveda peremo temne majice, pa kavbojke. Ko peremo kavbojke in vse, kar ima nete, obvezno obrnati naokoli. Na splošno za temno perilo priporočam, da vse obrnemo narobe, zaradi tega, ker drugače se taki šivi, tole, ne, to se pol tak fajn splajha in perilo zelo hitro zgleda staro. Torej, pomembno je, da je vse zaprt, žepe dobro pregledati, ker smo pravili že slušalke, Farad, Zeiger, Narn, ni da ni. To,
Ena stvar, ko me blazen zmoti in še marsikoga tizga v bajti, ko pere perilo. Vedno se zokni oziroma nogavice perejo na tisti strani, na kateri se nosijo, ker tam je umazanija. Lahko se tudi tako naredi, če jih imate res veliko pri hiši, da se že prej takole sam en mal na začetku, tukaj gor, takle skup stisnejo in se da prat. Kadar, to je sicer bolj fora, ko sem jo pokazala v Nemčiji in se zelo, zelo splača. Kadar imamo poln stroj temnega perila, to se vedno pere na 40 včasih, se je peralo na 60, današnje tkanine tega pač ne zdržijo. Dejte uporabiti predpranje. Uporabimo tekočo pralno sredstvo za glavno pranje, katerega svetujem, da se da kar v boben za maksimalni izkoristek. V prekat za predpranje pa dejte žlico sode bikarbone ali boraksa. To bo raztopil, ne tole, ko švicamo. In če mi skozi peremo 40, bo majica smrdela po švico tudi, ko bo oprana. Kadar uporabljamo potem predpranje in te dve substance, vam zagotavljam, da bo perilo še vseeno ostalo črno, ampak nobenih neprijetnih vonjav imelo ne bo. Uporablja se program mešano, torej sintetika. Če je res večinoma vse bombaž, lahko damo tudi bombaž 40, ampak jaz tukaj priporočam program za mešana vlakna, ker imajo nekje dotavžno obrato centrifuge in ne bo perilo preveč zmečkano. Na vse zadnje, hitro se naredijo luknjice, tudi mehčavce lahko da zraven v temno perilo, kar še prej pospeši delanje luknjic, zato se priporočajo ti programi. Če ni fejst umazan, se lahko izbere hitro pranje, lahko se uporabi polovični program, če je perila manj. Skratka, tukaj je še vseeno dosti svobode. Pomembno je narobe obrnjeno perilo, ne preveč napolnjen stroj, oziroma če je obvezno zraven predpranje žlico bikarbone ali boraksa in tekoče pralno sredstvo. No, pa smo zdaj že pri občutljivih stvareh. Ja, nič se ne smejati, to je ženski modrc. Kako se jih pere? Zelo velikokrat morajo serviserji priti na intervencijo zaradi tega, ker damo mi modrce kar tako v boben. Tukaj noter so kosti in te kosti potem zlezajo ven in spretno ob robu bobna pod boben to začne ružiti, ribati, pralni stroj se lahko uniči. Zatorej, kupijo se vrečke za pranje perila. Če tega nimate, je alternativa tudi prevleka za polšter, ki ima zadrgo in na tak način lahko brez skrbi operemo kakršnekoli vrste modrc. Peremo ga na občutljivem perilu, eventualno ga lahko damo tudi zraven na program sintetike. Ne priporočam pa, da to perete na bombažu zaradi močnih obratov centrifuge in bi jih pri bombažu kosti vam zvil. Tega noče nihče. Potem, ko pride do pranja občutljivih stvari, recimo tako, viskoza, svila, takeli, te plaščki, kaki reklički, ko niso preveč s centilinom polimani, to se vedno pere v majhnih količinah na programih za občutljivo perilo in obvezno s tekočim pralnim sredstvom za občutljive tkanine. To je eno tako zlato pravilo, res stroja ne prenapolniti. Tudi tako je, pri programih za občutljivo perilo takrat stroj ne žuli veliko, zato če so kaki madeži, jih prej v bistvu namažemo z odstranjevalcem madežev, razmaščevalcem in tako naprej. Tudi cet za posodo, za hec dajte probati, zelo veliko madežev nese dol. Volna. To je veliko diskusij, kar se tega tiče. Prave volne vam definitivno ne svetujem prati v pralnem stroju. Zakaj? Pralni stroji, sploh v Evropi, imajo priklop zgolj mrzle vode. In ko pride mrzla voda v stik z volno, se ta skrči in z rezultatom ne boste najbolj veseli. Obstajajo pa runske volne in podobne volne, tudi kuhane volne, ki omogočajo, da se lahko perejo v pralnem stroju, saj imajo tudi drugo sestavo s poliestri in tako naprej. Peremo vedno na programu za volno, ne preveliko količino, lahko se da mehčavc na konci in obvezno s tekočim pralnim praškom. Bog ne daj pa občutljivo perilo prati s praškom v prahu, kaj se naredi, ta je preveč agresivn in bi take tkanine poškodovalo. Ok, no pa smo pri srajcah. Srajce je nekaj, kar itak ne maramo prati, kaj šele peglati. Če smo pač tak človek, ko veliko dela, pa tudi veliko švica, priporočam, da se vsi ovratniki in manšete namažejo s kakim milom, lahko je tudi cet za posodo,
To je brez problema. Če so bele, jih peremo izključno in samo skupaj z belim. Lahko se perejo srajce nekje do 50-60 stopinj, vreč ne pretiravamo, ker potem to aparaturo na srajci uničimo. Bela sintetika, torej, ko sem prej rekel, če je belo perilo, bombaž, bela sintetika nikoli več kot na 60 stopinj, ker bo drugače porumenela. Srajce mi lahko peremo z praškastim pralnim sredstvom, lahko se jim tudi doda listič za lovljene barve, da bojo ostale bele, tako kot je moja. Lahko date zraven žlico sode bikarbone, kar bo še pospešil to, ker se bo, ko damo mi sodo bikarbono v pralni stroj, ta v bistvu spremeni kemijsko sestavo vode. Voda bo bolj mehka in v mehki vodi madeži lepše grejo s perila kot v trdi. Tudi manj pralnega sredstva takrat damo, da se ne bo penil in da ne bo pene metal ven skozi predal za pralna sredstva. No, pa sem prišel do pralnega stroja, v katerem se nahajajo, danes se jih več ne uporablja toliko, včasih pa vendar, zavese, firanki. To je nekaj, kar je tudi lovilec praha v stanovanju in zato so rade take sivkaste barve. Kadar peremo zavese, peremo jih vedno na programu za sintetiko oziroma mešana vlakna, lahko tudi na programu za občutljivo perilo, vkolikor nam program na pralnem stroju omogoča predpranje na občutljivem perilu. Predpranje zakaj? Prvo, damo noter v predpranje malo praška in sodo bikarbono. Potem pa damo ta prav prašek še v prekat za glavno pranje. Tako bodo zavese, vkolikor so bele, res postale bele in ne bojo v bistvu take sivkaste, kot so te. Tukaj zraven imam nekaj, kar nikakor ne smete prati skupaj. To je neke vrste muslin. To pa je skorkodiolen oziroma modal. Ta se v bistvu kroji in reže tako, da ga na koncu termično obdelamo in dobi oster rob. In kaj se zgodi, če mi operemo to, torej modal oziroma diolen z muslinom, tole, da najdem, ker točno to se je naredil, vam bom kar pokazal, ker je ta temno-oranžni material oster, potegne nitke ven iz zaves. In verjemite, če ste dali kakšni šivili zavese delati, to ni poceni in vedno perte ekstra. To, kar je prozorno, perete sodo bikarbono na predpranju, tiste zatemnitvene zavese pa posebej in tako vam bodo res dolgo držale. Polštri oziroma vzglavniki. To je ena stvar, ki je seveda pralna v pralnem stroju, a vam priporočam eno stvar. Vedno se data noter dva polštra, če sta, zaradi tega, ker nikoli se ne bo ta tukaj obrnala, da ne bi bil eden na drugem. In če damo dva polštra, ko bo centrifuga, se bo ta lepo razprla. Ko smo že ravno pri centrifugi, kadar peremo polštre, seveda jih lahko peremo na 60, ker nam tale etiketa pravi, da se lahko perejo na 60, jih damo prvo, preden zalaufamo stroj, oziroma preden damo pralni prašek noter, jih damo na centrifugo. Zakaj? Centrifuga bo iztisnila zrak iz polštra in ko bomo mi dali na pralni program, bo tak polšter prej vpil vodo in pralnega stroja ne bomo matrali s tistim omakanjem, prej so stace ne bo zajebavo. Skratka, za pralni stroj in za samo efektivnost pranja je dosti boljše, da se prvo dajo polštri na centrifugo in na to na pranje. Copati, teniski. To pač dan danes so vedno bolj svetle barve, vedno bolj so taki, da se hitro mažejo. Pri teniskah oziroma športnih copatih velja, da jih damo prati zraven kakih starih brisač. Če imamo svetle copate, jih damo zraven svetlih brisač, ki jih potem lahko normalno na 60-90 operemo dalje. Če imamo temnejše, torej temnejše vrste obutve, jih operemo s temnejšimi brisačami ali kakimi drugimi cunjami. To je ravno zaradi tega, ker ko se to vrti, manj bo ropotal po stroju, po bobnu in tudi te brisače oziroma ostalo perilo bo ščohal umazanijo dol iz samih copat. Vedno uporabimo manj praška, zaradi tega, ker se pri teniskih oziroma športnih copatih rado bolj peni, ker ni toliko stvari v bobnu in to premetava. Skratka, tega se držite in vse bo ok. Tepihi, krpare. Obstajajo torej kopalniški tepihi, tepihi za v kuhinjo, torej te krpanke. Vse te tepihe, ko peremo, ja, lahko jih perete v pralnem stroju, tudi na 60 stopinj, ni problem, ker so bombažni, zdržijo, vendar je pomembno, da pralni stroj
dobro napolnimo s tepihom, vkolikor je tepih kosmatula, torej ni ta gladka, obvezno po koncu programa očistiti filter. In pa je še eno stvar tudi priporočam, da damo, ko peremo, torej preproge, tepihe te, ki so pralni, da ne vključimo programa oziroma užemanja, počakamo, da stroj do konca opere, se zraven stroja usedemo oziroma počakamo in ga damo ekstra na program centrifuge. Namreč tepihi so lahko zelo hinavski, lahko pridejo na eno stran, lahko se zataknejo ob gumo in nam lahko pralni stroj to poškoduje. Nikakor pa se tepihov ne pere, kadar se pralni stroj požene in se gre od doma. Načeloma nikoli nisem bil pristaš, da pralni stroj laufajo, kadar ni nikogar doma. So stroji, da se jim zaupati skoraj bolj kot ljudem, ampak vendar stroj naj laufa, ko je nekdo doma. Ko smo že pri teh takih stvarih, ki lahko pralni stroj orang namatrajo, dekne oziroma odeje. Zdaj te flisnate, ko se zdaj dobijo za male pare, to ni problem. To se da na program sintetike, se normalno opere, stroj bo zdržal. Kadar imamo pa mi te, kakšne starinske, te deke, ko nas res spomnijo na otroštvo, je pa tako, damo jih prati. Normalno, na program za občutljivo perilo s tekočim pralnim sredstvom, z mehčalcem, vse ok. Vendar obvezno prvo ugasniti centrifugo, brez centrifuge cel program naj stroj opravi, potem počakamo najmanj pol ure, še boljše 1 uro, da se te deke odcedijo, ker so tak material, da se brez centrifuge odcedijo in se jih na koncu ob nadzoru uporabnika da še posebej na centrifugo. Bil sem zraven, ko so se dekne prale, upile so dovolj vode, stroj je bil nekoliko starejši, prišlo je do centrifuge in pralni stroj je skoraj za 1 meter prestavil po kopalnici, zaradi tega, ker je enostavno bil dovolj močen, obrnal je, vode je bilo noter ogromno in res, da ne pride do teh nesreč, vedno, ko se perejo deke, prvo brez centrifuge, počaka, da se odcedijo in potem centrifugo posebej. Potem pa imamo tukaj še doziranje pralnih sredstev. Tukaj bom reč, ne bom komentiral, ker eni res tako veliko pralnega praška dajo v stroj, da potem vse teče ven in potem je kriv stroj, nikakor ni kriv stroj. Pomembno je, evo, zdaj vzamem en tak zlat primer predala za pralna sredstva, ladljica. Vedno so ti predali označeni tako, kjer je narisana banica in samo številka 1, to je vedno predpranje. Kjer je banica in je narisana številka 2, je glavno pranje. Ker je banica z rožico, je vedno mehčalc. Nekateri stroji imajo tudi še 4. prekat, ki je narisano CL in trikotnik in to je bolj za ta belila, varekine in podobno. To imajo Italijani bolj, no, redko kdo ima tukaj pri nas. O glavnem, kadar imamo manj perila, se temu primerno da manj pralnega praška. Kadar imamo več perila, se ga lahko da več, oziroma kadar je leto bolj umazano. Če je mehka voda, manj pralnega sredstva, če je trda, več. V predal za predpranje se lahko da soda bikarbona, pralni prašek in tudi tekoči prašek, ker ga bo v bistvu pralni stroj takoj vzel. Pomembno je, da kadar devamo pralni prašek noter, da počakamo, da stroj začne vodo jemati, takrat ulijemo in predal zapremo. Nikakor, kadar uporabljamo program predpranje, glavno pranje, ne moramo za glavno pranje dati tekočega praška, ker bo stekel noter usred predpranja in to tudi ni v redu. Kadar devamo pralni prašek, normalno neka odvisno spet od pralnega praška, par žlic je dovolj in za predpranje in za glavno pranje, to je pa vsa umetnost. Pri mehčalcu, kaj se največkrat dogaja? Mehčalc, tukaj smo mahine na te mehčalce, da ga damo nad črto max in to se naredi, da tale sifon mehčalc takoj v začetku pranja potegne noter in cel proces se naredi z mehčalcem, ki kvalitetno zapače perilo tekom pranja. Nikoli ne presežiti meje max, sicer pa mehčalci niso niti dobri za našo kožo, niti za pralni stroj, zato se izogibamo oziroma ga doziramo v nekih normalnih mejah. Kot sem rekel, pralni prašek super za v predal, načeloma tekoči pralni prašek pa svetujem direktno kar v boben. Vsa umetnost. No, ko je pralni stroj zaključil, ko smo perilo vzeli iz pralnega stroja, je pa tukaj zdaj še zlatna svet, kako do naslednjega pranja stroj pustiti. Najbolj pomembno je, da tole gumo tukaj noter zbrišemo do suhega, to bo zelo podaljša življenjsko dobo gumi. Vrata pustimo najmanj takole priprta in predal za pralna sredstva tudi tako. Tako se bo cel stroj lahko dobro zračil.
Ja. Znanje o pranju perila in o pralnih strojih, to je seksi, to je fajn, je odraslo in predvsem nujno potrebno. Šola za life. Toliko bedarije, danes popularni, najboljše ta. Pralni stroj prav naštimat, pa perilo prav prat. Itak da se da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviseri rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker vse veste. Itak, da se da.